Potekal je dvoboj med domačim Krškim in Mariborom, lani štiri tekme med tema dvema kluboma in vse tri je dobil Maribor, vedno pa je zabil najmanj tri gole, no tudi Krčani pa so le enkrat samkrat ostali brez doseženega zadetka. Peta minuta, prva kombinacija za Krčane in Jurečič je imel veliko prostora za strel in meril daleč, močno, a nekoliko premalo, natančno mimo leve vratnice Handanovića. Kombinacija vijoličastih v 13. minuti, gol za prednost Maribora, Janža je našel Dareta Vršiča, ki je uspešno zatresel mrežo s temle diagonalnim strelom premagal vratarja Zalokarja za prednost Maribora 0-1. To je bila prva akcija Maribora in tako je že gol v mreži Dareta Vršiča. Po dobre pol ure igre še ena priložnost za Maribor, tokrat je spet odaleč streljal Vršič, a tokrat nekoliko zgrešil vrata, obramba celo Zalokarja, kota na koncu ni bilo, potem pa še napad za Krčane, 36. minuta, žoga na levi strani, Šturm je podal pred vrata ali celo streljal in presenetil Jasmina Handanovića, izjemen gol za Krško, Šturm 1-1, O 36. minuti nemočen je bil Jasmin Handanović, žoga je šla v visokem loku na drugo vratnico in končala v mali mrežici. Veliko veselje na štadionu Matije Kupca, kjer je bilo spet izjemno vzdušje, nato pa kot za vijoličaste defendi je z glavo streljal mimo vrat in zgrešil vrata Krčanov. Drugi polčas in odličen strel Roka Baskere, ki je vstopil v drugem delu. Obramba Handanovića, ki je žogo uspel odbiti v kot, na to izjemna priložnost za Salaliha, poslalo mu skozi domačo obrambo, pa je bil na pravem mestu Zalokar in rešil domača vrata. Kot za vijoličaste Kapha je poskušal in še enkrat le kot za Mariborčane, žoga na prvo vratnico po lepi kratki kombinaciji in predložku Zahović z glavo tokrat mimo gola. Priložnost za Dangubića in tokrat je preizkusil svoj strel z ogromne razdalje, izjemno obramba Handanovića potem le res čudovitem strelu, nato pa še enkrat ob koncu tekme v sodniškem podaljšku že napad za Maribor in 2-1, Kapha daleč in žoga je končala mreži, neprevidnost vratarja gostov in neugodna žoga na težkem igrišču, Kapha prava bomba z kakšnih 25 metrov, žoga se odbila pred vratarjem, ga presenetila in končala v golu, Maribor je vodil z 2-1, ampak ni še bilo konec priložnosti. To je bila priložnost za domače Krčane, Bučar je bil pri žogi, odbita žoga pa je končala skoraj v golu, Handanović je stegnil roko in je odbil v nov kot za Krčane, golo pa več ni bilo pomembne, 3 točke za Maribor, ki je začasno skočil na prvo mesto prvenstvene lestvice. Prepetali, težka tekma, mi smo pričakovali Krškega dobro, začeli smo tekmo zelo dobro, zadeli, imeli popolnoma pod kontrolo, bili pravi po zelo težkem igrišču in kot so minute tekle, je bilo zmeraj težje kombinirati. Potem smo se malo zaigrali in izgubili kontrolo, se je Krško vrnilo, vendar tako v odprtem drugem polčasu, kjer so imeli tudi oni svoje priložnosti in mi tudi smo uspeli zmagati, tako da smo zadovoljni. Pa ne, čestitam Mariboru za zmago. Mislim, da prvih 20 minut nismo bili na svojem nivoju, potem pa vsa čas fantom za ostalih 70, za vso borbo, tudi za igro, ker mislim, da smo do veliko pol priložnosti prišli. Na konč žal gol v podaljšku, velikrat smo dali, danes smo ga dobili. Čeprav bi faul in verjetno bi ga, če je bilo kontra, bi ga verjetno za Maribor pisal, za nas ga pa ne bi. To je ena realnost. Ne vem, čestitam Mariboru, čestitam našim fantom in vsa čast navijačem.